Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, dober večer. Že nekaj let je prav ta sobota v Borovnici rezervirana za ples, petje in ljudsko izročilo, ki ga bodo tudi nocoj prenašali domači folkloristi z gosti. Kot vidite, sta scena in oder danes prepleteni s tem, da sama sporočata, kaj bo rdeča nit večera. O lovstvu in lovcih, njihovih običajih, navadah in o lovski kulturi bosta tekli beseda in pesem. Seveda tudi brez kakšne lovske ne bo šlo. Že nekoč je bilo tako, da lovec pač ni mogel biti vsak. Danes pa se večina z lovstvom srečuje kvečemu v prenesenem pomenu. In nocojšnji večer želi pokazati, da je lovstvo veliko več od idilične predstave tropa košut na travniku, ali celo, bog ne daj, od neprevidne srne, ki nam na poti v službo skoči pred avtomobil. Poslanstvo lovcev se dotika tudi našega vsakdanjega življenja. V lovskih krogih je skrit marsikateri lep običaj in navada, ki ima še kako globoko sporočilo. Najprej si poglejmo, kaj so nam za uvod pripravili domači folkloristi. S prvim spletom bodo prikazali trentarske plese. Stop.
Naše mlade rezjankice, ki imajo kratke jamkice. Naše mlade rezjankice, ki imajo kratke jamkice. Kratka jamka, krate pas, ki raste tripče ven čez pas. Kratka jamka, krate pas, ki raste tripče ven čez pas. Lovski običaji in navade, posebej značilni za neko območje, so sestavni del lovske kulturne dediščine in tudi narodne identitete. Nastali so že v lovskih praskupnostih, s časom so se spreminjali in dopolnjevali. Zaživijo ob zelo različnih priložnostih, najpogosteje seveda ob druženjih lovcev. Tudi v Borovnici že 70 let deluje lovska družina, ki goji vse te običaje in navade. Da bomo o njih izvedeli nekaj več in to iz prve roke, zdaj na oder lepo vabim predstavnika lovske družine Borovnice, Jelka Koširja, lepo pozdravljeni. Poglejte, gospod Jelko, splošna predstava ljudi o lovcih je, da preprosto samo streljajo živali, ampak verjetno poklic lovca pomeni še marsikaj, ne? To sigurno ni tako, ne. Lovci v celom letu najdemo še marsikaj, še drugi del, predvsem po gozdu obnavljamo svoje preže, potem lovske poti obnavljamo. Lov pa to ni samo to, ne? Je tudi lovska kultura, pa še zraven delo s mladimi, lovska kinologija, kot imamo tudi danes tukaj psa, in pa tudi sodelovanje s vsemi uporabniki prostora. Ne? No, običajev in navad, ki sem jih prej omenil, imate kar precej, pa začniva kar pri vaši lovski noši. Kakšno vlogo ima obleka pri vašem delu, kaj pravzaprav predstavlja? Ja, lovski kroj je za vse slovenske lovce enoten. Ta zve, ko vas vidite sedaj, nosimo ga predvsem na razno raznih prireditvah, na žalost tudi na pogrebih. Je zelene barve in se
upada tudi s naravo. No, še en pomemben znak sem prej opazil na vašem klobuku, to je zelena vejica. Takole, da jo morda še obiskovalci vidijo, obrneva takole, zakaj prav zelena vejica? Ja, zelena vejica ima tukaj na klobuki dva pomena. Trenutno, kakor vidite, ga imamo lovci na levi strani. To pomeni lovec in je del slovenske ustvari del obleke. Lovske obleke. Lovske obleke. Če ga pa lovec nosi, vidimo, kada ga nosi pa na levi strani, na desni strani, to pa pomeni, da je tisti dan lovec uprednil veliko divjad in jo v poklon divjadi da gor. To je pravzaprav zdaj ena taka stvar, ki jo verjamem, mnogi ne vedo. Ni skrivnost. Ni skrivnost, ne. Desna stran je divjad, leva stran je lovec. Pa še nekje uporabljate to zeleno vejico pri zadnjem grižljaju. Nam lahko razložite, kaj pomeni? Na zadnji grižljaj pomeni, da ko je lovec uplenil visoko divjad, da vejico v usta tej uplenil divjadi kot v zahvalo. To vejico ne dobi vsaka divjad, vsako prosto živeče živalo. Dobijo samo visoka parkarsta divjad, razen divjega prašiča in pa vse gozdne kure. Zanimivo. No? In še en običaj jih je veliko v lovstvu. Pozdrav lovini, vendar gre za nekakšno prav tako zahvalo divjadi. Ne? To je simbolno slovo od lovišča, kjer je živela ta divjada. Drži? Drži. To je pozdrav lovini, poziva to je zahvala, poklon divjadi in zahvala bovini divjani za uspešen lov. Na lovci se po lovu radi tudi družite v lovskih domovih, ste povezani v vsakdanjem življenju in ponavadi ob koncu lovne sezone, to je zgodaj spomladi, imate srečanja, zadnje pogone, tudi lovske krste, kjer sprejemate novice v svoje vrste. To zna biti kar zabavno. Normalno je, ne. Sicer po vseh družinah je različno, ne. Pri nas vsako leto organiziramo ta skupni lov po koncu lovne sezone. Med se povabimo tudi svoje žene, da se jih malo prikupimo. In se odkupite, ne? Odkupimo za vse trpljene, ki ga imajo med letom. Sicer ne, in nekatere uživajo, da so same, nekatere pa ne moramo pomagati. Različni smo. Na teh pogonah, na teh zadnjih pogonah pa imamo še pa običaja, ki ga izpeljemo. To je lovski krst in lovski ropot. Lovski krst, to je sprejetje med zeleno bratovščino vse mlade lovce, ki so v pretekli sezoni prinili veliko divjad. In lovski ropot, to se organizira tako, da pod vodstvom nekega lovca, določnega lovca, se kozarci tolče po mizi. Koliko imate približno na leto takega priliva novincev? Odvisno od lova? To ne, ni, a novincev. To je čas dva, čas tri. To je tako različno. No, seveda lovec ostane lovec do smrti ponavadi in ko lovci zapustijo svojo organizacijo stanovsko, odidejo v večna lovišča in tudi tukaj imate lep običaj, lovski pogreb. Ja, lovski pogreb je zasnovan v obliki zadnjega pogona, zadnjega lova, kot skupnega lova, pardon. V tem primeru se lovci poklonimo pokojnemu lovcu, isto se s tako vejico, ko pa je konec govora lovskega, ne, se pa oglasi še lovski rok, to pa pomeni, da je lov končan za pokojnega lovca. Ja, tudi danes se bo rok še oglasil, kar ne pomeni, da bo konec. Gospod Jelko, hvala lepa za predstavitev vaših običajev. Prosim še za en aplavz za gospoda Jelka. Hvala lepa.
Na odru pa se nam bodo zdaj predstavili člani seksteta Odojka. V svoji predstavitvi so zapisali takole: čeprav je sekstet Odojka razmeroma mlad sestav, ker je za enega največjih sekstetov. Pod vodstvom umetniškega vodje Gašperja Trčka, ki na tem področju nima prav nobene mednarodne nagrade, deluje 7 let. Skupino sestavlja 8 članov, ki jih združuje ljubezen do glasbe vseh zvrsti, predvsem do nogometa. Ob skupnem petju se zabavajo in obenem nadaljujejo tradicijo ljudskega petja. Do sedaj so priredili več samostojnih koncertov, bolj ali manj uspešnih podoknic. Radi zapojajo tudi na rojstnodnevnih zabavah, otvoritvah in drugih slavjih. Večkrat pa se, tako kot tudi tokrat, pririnejo na kakšen dogodek, kjer jim ni potrebno skrbeti za organizacijo. Sekstet Odojka. Tihi mrak pokriva vse, že mirno spi. Samo srce moje k tebi krepeni. Samo srce moje k tebi krepeni. Tebi naj se glasi spev domači moj, ti najlepša v pasi, slušaj me nocoj, ti najlepša v pasi, slušaj me. Le zasučimo butice in začnimo brsti bit. Vse, kar so na železnice, mora nam po cepce prit. Pukaj cepec in razbije, da vse zrne odleti. Hitro urno se mi zvije, to me srčno veseli. Pika pok, pika pok, pika poka, pika pok, pika pok, pika pok, pika poka, pika pok, pok, pika pok, pika pok, pika poka, pika pok, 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 pika pok. Dole pika, pika in vastoka, služil si bo komaj krop. Prav mladič, tako tako naj poka, da od voda skače sno. Pika poka, pika poka, pika poka, pika poka, pika poka, pika poka, pika pok. Pik pok. Naslednjo pesem bomo rabili nekaj tehničnih pripomočkov. Ni samo vokalna skladba, ampak je vokalna inštrumentalna. Majorka bod pozdravljena, na mizo nam postavljena. Majorka, majorka, major, major, majorčica, majorka, majorka. Major, majolčica. Le prinijo zaroče, naj teče kakor hoče.
Majolica, majolka, majolka, majol, majolčica. Že dolgo nismo pili ga, pili ga, pili ga. Zatorej zdajle dajmo ga, dajmo ga, dajmo ga. Primi, brate, skupico, izpraznijo, poveznijo nam mišico. Primi, brate, skupico, izpraznijo, poveznijo nam mišico. To niti brnga spizano dobro voljo, ni še šlo, pa bo šlo zano dobro voljo. Zdaj že gre, zano dobro voljo, je že šlo, zano dobro voljo. Ena kupica zrevga vinčeca, gor in dol po mizi je špancirala, le nalimo ga in izpimo ga, pa na zdravje našega Janeza. Le vlivaj, vlivaj, ven ne spi, le vlivaj, vlivaj, ven ne spi, le vlivaj, vlivaj, ven ne spi, pa druzega nalij. Primi, Janez, kupico, izpraznijo, poveznijo na mizico. Primi, Janez, kupico, izpraznijo, poveznijo na mizico. Janez, ti ste najši, piješ ga najrajši iz glažeka. Lepi, pa drugega nalij. Oj, saj ga je še več, mogoče danes svetu, ne bomo več na svetu prepevali. Lepi, pa drugega nalij, oj, saj ga je še več, mogoče danes v letu, ne bomo več na svetu prepevali. Janez, Janez, kaj se kujaš, da se z vincem tako pomujaš? Se držiš tako, ko bi jezen bil, da bi vinca več ne živa žaba notri plava, živa žaba notri plava, Bože van priplavala. Živa žaba notri plava, živa žaba notri plava, a še ni priplavala. Živa žaba notri plava, živa žaba notri plava. A je že priplavala. Sraka ima dolgi rev, pisano ma pirje. Pazi, Mika, ti da se ti odnev. Sraka ima dolgi rev, pisano ma pirje. Pazi, Rudi, ti da se ti notnev. Blaž pa kaj čva zdaj narez, preveč tva ži čakala. Sraka mi vzletela je, pa noter se je usrala. Sem se oženil, pred pustom je blu. Pa radi bi plesali, pa godcev ni blu. Pa radi bi plesali, pa godcev ni blu. Godce smo dobili, prostora ni blu. Domov smo jih spodili, da vsega ne požoč. Domov smo jih spodili, da vsega ne požoč. V prvem kotu brane, ta drugem pa drbu. Da treh
progrdu, ta treta pata stara, drži se progrdu. Pogače bi jo prosu, pa mi jo ne da. Za vrat sam jo zagrabu, skuz oknu mi jo ždala. Za vrat sam jo zagrabu, skuz oknu mi je ušla. Pič sem je podrla, oh, kaj bo pa zdaj. Aj, aj, aj. Ta stara mi je umrla, ošla v svet je raj. Ta stara mi je umrla, ošla v svet je raj. Pič smo pozidali, oj, hvala Bogu. Ta staro pokopali, juhej, juhej, juhej. Ta staro pokopali, juhej, juhej, juhej. Ta staro pokopali, juhej, juhej, juhu. Lovski rok se zlega naokrog, odzivljajo se skale in tišine, in gaj, in plan, in lok. Odpadlo bukvam je in hrastom listje, korak po njem šumi, studenec mrzo vas tih in čistje, a k srcu polije kri. Glej jasne, strme one visočine, kjer sneg tam plameni, planote, glej, globoke te doline, miru tu najdeš ti. Zdravstvuj ta mesto, visoke, visoko dekle ti, srce tu skameni, življenje drugo hočem zaživeti, tam, kjer ga Bog živi. Thank you.
Nami so bili notranjski rogistiki, ki je pred dobrimi 30 leti ustanovila Zveza rovske družine v Cerknici. Od takrat pa vse do danes je skupina svojim delovanjem prispevala k ohranjanju bogate rovske tradicije, kulture, običajev, ne le na notranjskem, ampak tudi v širšem slovenskem prostoru in izven naših meja. Udeležujejo se vsakoletnih srečanj lovskih, pevskih zborov in rogistov Slovenije ter drugih kulturnih prireditev na Notranjskem in drugod po Sloveniji, Hrvaški, Češki, Italiji. Za njihovo kulturno delovanje jih je Lovska zveza Slovenije odlikovala z redom za lovske zasluge. Zdaj pa na oder lepo vabim, ne boste verjeli, lovko. Pa ne lovko hobotnice, čeprav v tej besedi morda pomislimo najprej na gibljiv organ nekaterih niže razvitih živali za lovljenje hranje in tipanje, ne? Med lovci so tudi lovke, čeprav jih je malo, je v Bolovniški dolini vsem poznana Katarina Košir iz Kačenije svojo Dino. Dobro večer. Izvolite. Tu bom šel pa jaz na tole stran, da ne bodo listi leteli na okrog. Katarina, vi ste ena izmed lov po vaši lovski družini tukaj v Bolovnici. Tudi na splošno velja, da predstavnic nežnejšega spola ni prav veliko v vaših lovskih vrstah. Kaj je vas pritegnilo med lovce v to bolj moško dejavnost? Pa še mikrofon bo pa potrebovala. Torej drži, da je to moška dejavnost, kako ste se znašli v njej? Jaz sem se v bistvu v tej dejavnosti znašla s svojim rojstvom. V bistvu, odkar se spomnim sama sebe, je lov nekak del mojega življenja. V bistvu sta tudi dost doprinesla tudi moja starša, oče lovec, ker sta v bistvu to moje zanimanje pravilno usmerila. Pol v končni fazi tudi oba moje mentore, lovska Marjan in Peter, ki sta me dokončno v bistvu upeljala. No, če da smo malo prej ne spoznali tole na odru posodjeko in če človek omeni žensko v lovstvu, si najprej predstavlja kakšno tajnico lovske zveze ali družine, vi pa dokazujete, da ima ženska v lovstvu še kako pomembno vlogo. Kako pa moški predstavniki, torej lovci, gledajo na vas? Kdaj počutijo, ne vem, ogrožene, čutijo kaj konkurence? Ne, mislim, da kakšne konkurence ne povzroča nobena lovka ne povzroča konkurence. V bistvu je tako, ne, da v lovski družini dejansko funkcioniramo kot družina. Se pravi, vsi pomagamo, držimo skupaj zdaj, ali bomo v slabših, ali pa tudi v tistih lepih trenutkih. Ne. Tako da jaz v bistvu nikoli nisem občutila kakšne razlike. Mm-hmm. No, v lovski družini, torej v Bolovnici, poupravljate srcem tudi še eno posebno poslanstvo, dokazujete to z vzrejo lovskih psov. Nam lahko na kratko predstavite svojo pasjo prijateljico, Dina, je ime? Tole je moja, ena izmed mojih treh psičk, nemška predvičarka Dina. V bistvu tudi psi me spremljajo že celo moje življenje. Pes je, bom rekla, za moje pojme nepogrešljiv del lovstva, del vsadska v bistvu. Lovcama. Kaj pa mora lovski pes znati, da je lahko član vaše lovske družine? Kakšno vlogo ima pes? Zdaj tako je, ne. Pes je pač za razliko od človeka v svojih čutilih še ni toliko zakrnjeno, ne. Se pravi, ima izredno razvit boh, od sluha, ne, neprimerno bolj razvit kot pri nas. In v bistvu pes pripelje izraza povsod tam, kjer se naši čuti odpovejo, ne. Se pravi, pes bo zaznal, da jaz bom rekla, tudi pol ure pred nami. Kar to je pomembno, ne? Seveda je pomembno, ne. Potem pes proti, bom rekla, nek glavni namen psa, kjer pride res delo psa do izraza in tam, kjer strel lovca ne opravi svoje, bom rekla, naloge. Tako divjat ne pade do ovoma, ne. Tukaj je pomoč psa ne pogrešiva, ne. Da se divjat odreši morebitnih nadaljnih muka, ne. Pravi, človek sam bi težko to poiskal, ne. Takrat pač nastopi pes. Kot najboljši človekov prijatelj. Seveda. Katarina, hvala lepa, lepo sva speljala, začela brez mikrofona, kot bi šel lovec na prežo brez puške. Hvala lepa in čestitke za vse uspehe, ki mi žal na odlikovanje. Hvala.
Mi pa se, zdaj spoštovani obiskovalci, s plesom že selimo v Rezijo, to je lepa gorska dolina na italijanski strani Julijcev. Zaradi posebne zemljepisne lege, ki otežuje pogoste stike ljudi, med seboj so Rezijani skozi stoletja ohranili svoje kulturne značilnosti, tako v narečju, v glasbi kot v plesu. Plesalci navadno plešejo v paru, lahko tudi v troje ali na križ, kjer se pot enega para križa s potjo drugega, a se nikoli ne primejo. V Rezijo nas bo zdaj popeljala folklorna skupina Šumnik. Bye.
Старая
Матку Боссу на коленях я попросу. Мати, усмілися раз. Смота. Старо заловили, потерам я заподили, боль пошкала. Єле, тіла я перчаю, на конці ключ я дала. Мати, хвала. Мати, воспитала. Мати, дайте ран. Смілся, клабе, крашка мати, ходи доль по шкалах, мати, доль по шкалах, доль по шкалах, ходи по теран. Отри, мати, мати, кращі храм. Papire modre soci sognave, tegle sgorri cadore, cadore, cadore. Coi è prisa non pisa nelli vade, storo zalo gonza è per pila, curva vela se è prelomila, pec se ne vo vernila, vernila, vernila. Ma tribolazic je prišel planine, prepod pa plavečem bil je svine. Štoroca še hitar je pošasal, dekle mu skuha pasul s fižolom na bilom. So fižol ljubezni je razgnal, dekle odnesel je veliki čarovni svet. So fižol ljubezni je razgnal, tegle odneslo jo prelipi čarovni svet. Srofi žal, ljubezen je razgnal. Tegle odneslo jo prelipi čarovni svet.
pač dva nam manjkata, ker nismo čist top make and sextet. Bom probal tako malo tudi nekaj zimprovizirati, kot vse do zdaj. Članom zasedbe od Ujka, od vokalne glasbe in petja pa zdaj k inštrumentalni zasedbi. Pridružili se nam bodo namreč kačanski harmonikaši Franci, Nik in Marcel. Najprej bomo slišali Slatovo Srnjak, potem pa še skladbo Nocoj je druga rekla mi, ansambla Pogum. Franci, Nik in Marcel.
Čanski harmonikaši, hvala tudi za vašo spodbudo, Franciju, Miku in Marcelu. Zdaj pa vas, spoštovani obiskovalci, lepo vabim v tiste trenutke, ko se rojevajo lovčeva imena. Predstavljajte si zanjo ubito svilo in jutranjo meglo, ki jo sonce počasi, počasi premaguje. Pušča sledi kapic na pajčevini, ki še bolj poudarja lepoto jutra. Klic ljubezni pa z vseh strani mogočno odmeva. September je, narava se počasi pripravlja na jesen in prve lastovke se že zbirajo za dolgo selitveno pot. Hladna jutra in megla že napovedujejo, da prihaja lovčev čas. Najlepši mesec, ki v lovcu prebudi željo, biti v naravi, postati del nje in poslušati zvoke, ki kličejo po ljubezni in ohranitvi vrste kralja naših gozdov in ravnic. Pojavijo se prvo vznemirjanja in jeleni se oglašajo s tistim glasom ljubezni, iščoč svoje ljubice košute.
napetost v gozdu se stopnjuje in zreli jeleni že svirajo svoj harem, ki ga v večernih urah previdno postrenijo na izbrana rukališča. Nič ni prepuščeno na ključju, zato na poti k rukališču opozarjajo okolico in mlade jelene, kdo je gospodar prostora. Vznemirjenost po logih in dolinah je iz neba v dan večja. Pogoši glas ljubezni odmeva po gozdovih, dolinah in robeh in ni miru za kralja naših gozdov. Ponosno, zdvignjeno glavo razkazuje lepoto svojega telesa, z mogočno krono na glavi in razburjenim glasom opozarja tekmece, kdo je gospodar njihovih ljubic. Ubežne ljubice gospodovalno vrača v svoj harem in ne opazi, da se bliža tekmec, ki mu želi prevzeti trop. Tega glasu ne bi preplavil pokrajine, ki v svojih globinah pod svedavnimi očmi skriva igro ljubezni. Ta obviško obdobja postaja vse prej kot nežna. Podaril košutam na svojem rukališču, brezskrbno z mogočnim glasom naznanja tekmecem, kdo je to leto glavni. In ni ga mladca, ki bi si upal izzvati tega mogočneža. Ljubezen pojenja, mir se počasi vrača. Utrujeni jeleni počivajo in s poslednjimi močmi sporočajo, da v njih tli še malo ste.
Thank you.
Ja, bi mi rad prišel. Borde, kaj pa misliš, da greš? A spet na Jago? Pa pa mogoče spet pijan domov. Tak, tak, se nisem pijal šel pijan domov. Kum lažeš? Zan si psa čez ramo nesu in pa zana po tleh vleku. Ja, še dobro, da nisem Janeza pa vleku. Koga? Janeza? Ja, po nesreč sem strelil na. Na svojega lovskega tovariša si strelil. Najprej psa, pol kravo, zdaj pa še Janeza. Če sem mislil pa, da je Jana. In kdaj si uganil, da ni? Kaj si čel strelat nazaj? Oh, ti moj polde. No sej, tam boš spet praznih rok pršil nazaj. Ča, ča, tako smo lahko prepričano to. Ja, tako je ponavad, danes pa nedelja mesnica zaprta. Ampak ti kar pejt. Hvala. Nekaj pa ti to pišeš? Nekaj iščeš, kaj iščeš, puško vendar, a ne? Ja, na ramja imaš. Ajo, pa res. O, hvala ženkica, zlata si. Če ne bi bilo tebe, bi še pol ure iskal, pa bi šel kar brez njena jago. Pa gledaj, da vam sreč, kaj je ujel. Skrila je čist prazna. Bom, vse sem zadnjič tudi. Ja, kaj pa? Zajca. Zajca, kje pa je? Ja, a moj prst mi ga ni prinesel. Ja, zakaj? Ja, v šoku je bil. V šoku? Zakaj? Ja. Navaja, da nič ne zadanem. Ja, čak, a ni sam zajca narkitni ujel? Čak, ampak ti nis njihov član lovske družine, to pa ni prav. Ja, se je tudi zajec prne solato jedo, pa ni član naše družine. No, pet, pet. Poljte, kako sem vesel, da te vidim. Sem že trikrat slišal, da so to streli, pa da so umrl. Čak malo, pa res ta pravi prijatelj, pa tudi enkrat nisva še na pogled. Znaš povej, kako bo zanč na jagu, ste zadev? Ja, ti, hodem po gozdu, zagledam zajca, pomeram. I? Ja, daj, zajca sem palil, ampak sem ga fajno strašil. Ti veš, jaz sem šel zanč na lov, sem šel skozi gozd, iz grmovja name plane morjasec, sem ga zgrabil za roge. A dej, se Marjas, snima rokov. Potem se ga najbrž prijel za red. Lej, se Marjas, tudi repa nima. Oj, oj, kaj se ga vodilo prijel. Pust, da je to bolje. Dej, boj, a si pripravljen na jago, imaš na boje sabo? Nisem, nimam jih sabo. Kol pa tako, je vse, ker je fet zmeri enak, no, konc koncu. A dej, bolje, ti si za fece. Ti, sem bil prejšnji teden na jage, veš kakšno srečo sem imel. Ja, si kaj ujel? Ne, gobe sem najbolj. Ti veš, zadnji sem šel, v nedeljo. Sem tu popet tam se. A res, so bile divje? Race ne, no. Je bil pa divje njihova zmik. Veš kaj, Jože, zadnji sem te videl v knjigarni. Kaj je kup? Ja, življenje živali sem nabal. Pa, te zanima njihovo življenje? Ne, to ne. Me pa zanima, kaj jo ustrelim, če mi glih rata, kaj zadeti. Ah, Jože, dolj sem kaj betala. Prejma, ja te naj očakam. Marš prav, greva. Lej ga, pa zadnja. Pišu kaj li, Jože, dej ga. Pok, pok. Pa še jaz probu. Pok, pok. Ej, aj, prej. Ja, da je pa zadnji kruh. O, glej. Na 19 stopinje. Stopinje velikega medveda. Pojdiva po stopinjah. Greva. Ti pojdi po stopinjah naprej pogledat, kam je šel. Jaz grem pa nazaj pogledat, kje je prišel. Naša lovca sta ta dan dobila vsak na svojem koncu. Ko se je vračilo, sta se vračala z doma. Polde je praznih rok stopil v trgovino in zaupil prodajalcu na oddelku z mesom. Tistega velikega zajca, spustnimi dajte. Pa pridite vrdar bliže, sve mislite, da vam bom jaz nosil tja. Vi ga kar vrčite, vsaj žena ne bom mogla očitati, da nisem neče jel. O, Jože, bukdej, kako je bilo kaj na lovo? Živjo, ja, ti kar v redu. Skrivijem ti jakšne. Čokaneš, koliko je rebica, moram zakojo vseh sedem tvojih.
Ja se sedem, a ne? O, ti imaš pa res srečo. Meni bo spet žena potulila name, ker nisem... Čak, kar, dej ga na roko, ver odrši. Psst, dej ga zajec. Kaj je na robe? Je to greš, če ustrim zajca? Ne, ni greh, je pa čudež. Ja, se res, zajec je nekaj, ampak lisica, ta je to prava zved. Kako pa veš? Si ja, ga pričaj? Zadnj sem spelil na lisico, pri priči se je spremenila psa. Čisti. Zdaj greta pa nazaj. O, moj dragi Jakar, a si kaj prinesu? Ej, a mi dva veča, zakaj lovca, če ne en tem, pa smo ti pokopljajo. Prosti, draga, pojma nima. No, verjetem, da ga ima žena vsaj enkrat v zakonu čez vikend doma. Zdaj pa vsej pa gledat, kaj si bil. Spoštovani obiskovalci koncerta folklorne skupine Šumnik, poncu gremo, na vrsti so zahvale, ni še čisto konec, pa vendarle bez njih seveda ne gre. Najprej hvala sekstetu Odojka in njihovi vodi Gašperju Tri Trčku. Hvala notranskim lovskim logistom in vodi Matevžu Dobrovoljcu. Paški sekciji Lovske zveze Slovenije, ki jo sestavljajo Janez Podkrižnik, Tilen Nared in Martin Frančeški. Hvala lepa lovski družini Borovnica in starešini Jožetu Korošcu. Tudi mojima sogovornikoma, Jelku in Katarini Košir, pa seveda tudi psički Dini. Hvala lepa igralcem, Lejcu Korošcu, Juretu Kresteljaku, Poloni Kržič in Romani Kern. Folklorna skupina Šumnik se zahvaljuje prizadevni in nadvse prizanesljivi vodji Jerneji Grdadolnik in pa tudi Sabini Mrzlikar, ki je na porodniškem dopustu. Hvala seveda tudi muzikantom, ki so popestrili splete naših folkloristov. Eva Grmek, Sabina Gerdina, Petra Čepon in Tone Gerjol. Vsem ostalim se bomo zahvalili po koncertu, je to seveda prav, da jih omenimo. Da se nas je slišalo, je poskrbel tehnik Marko Zupan. Da se nas je videlo, pa Dejan Turšič in Tome Kržič. Da ste bili seveda v tej prireditvi obveščeni, se zahvaljujemo podjetju Biro Sistemu, Sistemi, našemu časopisu, občini Borovnica in Radio Ognjišče, da pa po predstavitvi ne bomo lačni, smo hvaležni ekološki kmetiji Košir s pristave. Tudi hvala Borovnični lovce in Jani Vizjaku. Prireditev sta podprla tudi trgovina Jurček in avtoservisne storitve Miroslav Kržič, SP.
Hvala lepa tudi vsem ostalim skritim dobrotnikom in pomočnikom, ki ste na tak ali drugačen način priskočili, podali roko pomoči. In ne na vse zadnje, hvala vam, drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci, da ste prišli in s tem pokazali, da vam je mar za kulturo, dediščino in seveda tudi te mlade, obetajoče, nastopajoče, ki izročilo prenašajo naprej. Dovolite, da vas v imenu ansambla Livada povabim še na njihov dogodek, ki bo prav tu, prihodnjo nedeljo 11. decembra ob 17. uri. Zdaj pa nekaj, kar ni v rokovem scenariju, pa bo mogoče kaj presenečen. In ravno to je naš namen. Radi bi se še enkrat javno zahvalili koordinatorju in skrbniku vseh teh tradicionalnih decembrskih letnih koncertov oziroma nastopov folklorne skupine Šumnik, našemu Roku Mihevcu. Tako je, so zapisali člani zasedbe radi, bi rekli nekaj besed. Dragi, naš Roki, že kar nekaj let se takole srečujemo v naši bivši osnovni šoli, dobro se spominjamo vseh naših prireditev, naj jih naštejemo le nekaj. Naš vsakdanji kruh po praznikih diši, ko zori ljubezen, takle imamo, gasilski na pomoč, moj najljubši sosed in vse je mogoče. Rok, vedno si ti tisti, ki vse odlično organiziraš, od scenarija do zaključne prireditve. Imamo srečo, pravijo, da si na radiju ognjišče in vedno poskrbiš, da vse lepo teče. Rok, res hvala za vse, predvsem pa za potrpljenje in številne spodbude. Ostali zdrav in še vedno poln novih idej in presenečen. Tvoji Šumnikovci. Pa, prej mi še sklopo darilo, ki se ga že prejel. Tako je. Spoštovani, zdaj pa res preden se poslovimo previdno na cesti. Ker je nocoj v dvorani zbran cvet borovniških lovcev in lovki imajo srne prost večer, zato previdno. Vsekakor pa želimo, da bi nocojični večer ohranili v lepem spominu kot dogodek, ki vas bo spremljal na vseh vaših poteh, v izletih, v odhodih v naravo, tam naj velja. Spoštovanje do vsega, kar nam je dano, samo v naših močeh je, da to ohranimo v ravnovesju za prihodnje rodovi. Seveda, nasvidenje prihodnje leto!